se sreče, no so zadnje tudi sreče treba imeti oziroma sprovocirati, drugače ne gre. In zopet 26. skupno v letošnji sezoni in ne rabim posebej poudarjati, da je Rok Mordej najboljši strelec prve slovenske futsa lige do tega trenutka. Napad domačega moštva. Jani Ručna sedaj pri strelu in obramba Alena Mordeja. Prestrežena podaja Soldata, zdaj priložno za zaključni udarec in dobra obramba na koncu reprezentančnega vratarja Alena Mordeja. Vse pohvale Jaki. Odločno več izkušen kot pa Dani Vulikić. Dobro posredovanje Alena Mordeja, bravo, ki je zdravo v svojem 6-metrskem prostoru. Dišalo je znova po izgubljeni žogi, Anže Širok, znašel se je v 6-metrskem prostoru. Zadnje 3 minute so preostale na današnji tekmi. Jani Ručna je znova Ručna z strelom in Alena. Soldat se je otresel roka Mordeja, dobro je posredovanje. Lepo je želel zapustiti Kravanjo iz svojega gola. Je seigravanje Lenarčiča, poskus in uspešnejši je bil Alen Mordej. Na petkovi tekmi smo v prvem polčasu videli že Reci in Tiši 9 zadetkov, 5 na strani Danjaka Soldat. Kravanja, Soldat priložno za Oplast. Ni prišel Rogaški Slatini, vse tekme do konca pa bomo seveda prenašali. Iz istega mesta pa prihaja tudi tretji sodnik Dejan Veselič. Delegat je Bojan Kliha iz Velike Loke. Zaključni udarec Janija Ručne. Izjemno obrade vzorču krije ga Kugler. Uspešnejši je bil v roku Drago Kugler. Zdaj pa priložno za zaključni udarec Bratine. A uspešni Dobovca v živem zidu. Dobro je udaril Ručna, a izvrstno posredovali moštvo Litije. Prvič pa so se naslova državnega prvaka veselili vse. Rok Mordej je izgubil dvoboj z Zorčem. Zorč sedaj v hitrem sprintu proti vratom Dobovca. Hitrejši pa je bil Alen Mordej in je žogo poslal v stran. Zmož Zorč. Zorč in obramba domačega vratarja in konec je. Konec je. Gre za nogometaša z izvrstnim močnim udarcem. Jani Ručna je poskusil. Soldat, Vulikić. Še vedno Vulikić pri strelu in s pantersko obrambo z nogo je sedaj svoj gol ubranil Alen Mordej. Gre Lenarčič. Poskus podaje in bravurozna obramba Alena Mordeja. Še enkrat. Temperament in Mordeja. Jani Ručna z udarcem in izvrstna obramba znova reprezentančnega vratarja Alena Mordeja. Oplast lahko izenačil še v prvem delu današnje tekme. Ali bo ekipa Dobovca odšla s prednostjo na... ...živijo na parketu. Uršič, nevaran je s tovrstnih položajev. Vizrani. Udarec Kubina in nova izvrstna obramba Alena Mordeja. Popolno v obrambni formaciji. Znova je bil na pravem mestu Alen Mordej. Prvak Slovenije, Rajko Uršič med tem v akciji. Poskus, lepa kombinacija domači. Tu je Uršič. Še vedno akcija Alen Mordej na svojem mestu. Taše v Oplasta. Ogromno vroče krvi tam med Krofličem in Rajkom Uršič. Uspel izpustiti. Sprintom izpred svojih vrat. Jan Ručna. Jani Ručna in obramba Alena Mordeja. Alen Mordej je še enkrat dokazal, kako izvrsten vratar je. Udari v drugi seriji za Oplast. Kravanja in uspešna obramba Alena Mordeja. Dani Vulikić in konec je, dame in gospodje. Alen Mordej je nedvomno, ampak res, brez kakršnega koli dvoma. Junak letošnje sezone v prvi futsal ligi. Ja, povsem pričakovano, da ga takole lovijo kot kakšnega podivjanega kozla. Nogometaši Dobovca, pivovarne Kozel, ki so, dame in gospodje, prvič v svoji futsal zgodovini državni prvaki Slovenije. To se je zgodilo v sezoni 2014-2015.